spoštovani izbrani delovno predsedstvo, gostje, tudi da ne bomo na njih pozabili, spoštovani novinari, predstavniki medijev. Krščanska demokracija se danes po skoraj trinajstih letih tudi formalno z imenom in primkom ponovno vrača v slovenski politični prostor. Tega se veselimo, spoštovane članice in člani, tudi mladi člani stranke, predstavniki podmladka na tem kongresu, ki smo tukaj krmnožično zbrani v tej dvorani, In jaz sem vam predlagal, da date en aplaus za naš podmladek, za naše mlade. Namreč, čekdaj, potem, predvsem danes, potrebujemo tudi mladi, krščansko-demokratsko stranko. In mi smo veseli, da se Nova Slovenija preimenuje oziroma da se dopolni z Nova Slovenija krščanski demokrati. Naša smer mora imeti podlago v poštenem delu za pravično, svobodno, demokratično Slovenijo. Naša smer mora temeljiti na zdravem pogledu na gospodarstvo in ekonomijo. Tukaj ne sme biti prostora za pohlep in osebna okoriščanja, kar smo pričali bili dvajset let v tej državi. Pri nas, naši stranki, V hrščanskih demokratih je prostor za poštenost. Zato smo mi danes tudi tukaj zbrani. Mladi se danes v Sloveniji soočajo z velikimi težavami, tudi predstavniki Evropske komisije trmo govorijo, da je kriza v Sloveniji najbolj prizadela prav mlade in da je nekaj nujno treba na tem področju narediti. Vse več mladih se namreč izseljuje, delovna mesta iščejo v tujini, Slovenija je mladim danes dejansko prej mačeha kot pa ljubeča mati, na mesto da bi obstoječa vlada vlagala v mlade in tudi njim, po domače povedano, nabija nove davke in jih dodatno obremenjuje, s tem pa jim je onemogočeno ustvarjanje tudi družine. In mi kot hrščanski demokrati moramo ta trend obrniti in neka narediti tudi za mlade. Prihodnost te države so namreč mladi in če mladi v tej, prilož, v tej naši državi ne bodo dobili priložnosti, potem je vse za manj. Vem, da se Nova Slovenija tega zaveda, saj smo vendarle krščanski demokrati in zagovarjamo politično smer, ki temelji tudi na pogledu v prihodnost in zato smo krščanski demokrati tudi glas mladih državljank in državljanov v Republiki Sloveniji. Mladi, ki smo združeni v Novi Sloveniji in delujemo pod okriljem Mlade Slovenije, želimo, da se mladim v Sloveniji torej da priložnost, da s pridnostjo, poštenim delom živijo in bivajo v domovini Sloveniji. Temu spoštovane članice in člani, kot sem že dejal, danes ni tako in krščanski demokrati moramo narediti to državo prijazni, prijazno do mladih generacij. Naj zaključim še dvajset oziroma sem minus dvajset sekund. Ehm, smo del politične opcije ta trenutek tej državi, ehm, ki, del, ki rešuje v teh turbulentnih časih celotno Evropo, EU. Zato se tega imena, krščanski demokrati, ne smemo sramovati. Nihče nam torej ne sme vzeti upanja. Ej, te upanje je tista močna stvar, ki jo ima človek globoko v sebi. Nič ne nam ne sme vzeti upanja, da je rešitev za Slovenijo možno in možno preko krščanske demokracije, ampak to le tako, da bo krščanska demokracija najmočnejša politična sila v tej državi. In verjamem, da nam bo uspelo. Namreč, kot sem že predajal, močna krščanska demokracija po meni, tako kot tu Nemčik, močna CDU, močna Slovenija in želimo si močno Slovenijo še pet sekund, najmočnejši pa ne želimo biti zaradi sebe, ampak zaradi državljank in državljanov. Naj bo današnji kongres torej prelomna točka v zgodovini krščanske demokracije, to je še ena točka do našega vrha in danes začenjamo novo poglavje, poglavje, ki vodi do popolne zmage krščanske demokracije. Pravzaprav današnji kongres je že pot do tej zmagi. Chwala.